Kar se tiče izgradnje južne obvoznice, je vse pripravljeno. Vlada mora samo sprejeti prostorski načrt za južno obvoznico. Kaj lahko stori že sedaj, sprašujem se in Nova Slovenija Maribora, zakaj to že ni storjeno. Isto velja za Malečniški most. Vlada mora samo potrditi prekategorizacijo občinske ceste v državno in možno bo realizirati ta projekt, ki so ga njihovi poslanci obljubljali. Sprašujem se tudi za to, zakaj to že ni storjeno, vse to lahko stori že pred volitvami. Enako velja za vse ostale projekte, kajti prenova Tržaške ceste že poteka in ni potrebno posebej potrditi. Seveda vse te projekte Nova Slovenija in naši poslanci v Državnem zboru podpiramo.